Pri prenovi mestnega muzeja med leti 2000 in 2004 smo v Turjaški palači opravili obsežne arheološke raziskave. Med predmeti nedvomno izstopa ena posebna najdba, zapestnica, ki smo jo našli približno na tem delu v globini nekje meter in pol. Zapestnica je v celoti dolga 17 cm. Sestavljajo 10 gibljivih členov, 5 od teh so verižice, ki povezujejo 5 glavnih členov, zadnji od njih je votel, ker se je zapirala na zatič. Notranji členi so rahlo izbočeni, da se je nakit lepše prilegal roki v zapestju. Nakit je zlat, glavni členi so zaliti žadasto zelenim emajlom. Na notranji strani zapestnice so v emajl ustavljene črke, na zunanji strani pa je v vsakem členu nekoliko drugačen motiv v nežnem cvetličnem vzorcu. Zapestnico so najverjetneje izdelali v Limožu, ki je veljal za prestižno delavnico emajla, kupljena pa je bila domnevno v Benetkah. Očitno je nekje na začetku 17. stoletja hiša potrebovala manjša gradbena popravila. Uredili so otočni kanal, s katerim so odvajali atmosfersko, torej deževnico, v kanalizacijo. Očitno so se otroci v hiši na tem kupu zemlje igrali. Tako lahko interpretiramo najdbo zapestnice v tej zemljini. Zapestnica je namreč padla v to zemljino, s katero so potem ta kanal zasuli. Verjamem, da so starši vložili veliko truda v to, da zapestnico ponovno najdejo, ampak v trenutku, ko so bila gradbena dela končana, je bila zapestnica tudi dokončno izgubljena. Ko so restauratorji očistili lepo najdbo, so odkrili na njej majuskulne črke v emajlu, ki smo jih lahko razvezali v ime Ana Elizabeta Frajn von Auersperg oziroma Ana Elizabeta baronica Auersperg. Toda katera Turjačanka je bila lastnica te lepe zapestnice? Glede na omenjeno baronstvo in ker vemo, da je družina Auersperg dobila grofovski naziv leta 1630, je zapestnica lahko pripadala samo Ani Elizabeti, prvorojenki barona Herberta IX. In Felicite Kacijanar. Ana Elizabeta se je rodila leta 1610, kot 19-letna se je poročila z Janezom Ferdinandom grofom Porcijo, a potomcev nista imela. Živela je v Ljubljani, kjer je tudi umrla, komaj 26-letna, leta 1636.